Brezje. Sveti kraj, kamor že odnekdaj romajo skupine ali posamezniki. Po besedah ljubljanskega nadškofa Stanislava Zavreta so jih tja vodile strahote, ki so se v zgodovini razdivjale nad našim narodom. Prihajali so najprej v prošnji, potem pa v zahvali, ko so spoznali, da so pod Marijinim varstvom prišli skozi gorje in preživeli morijo. Še danes Brezje veljajo za kraj, kjer se ustvarjajo najmočnejše zgodbe neposrednega odnosa med materjo in otrokom. To so tihe zgodbe, osebne zgodbe, ki so zapisane le v hvaležnosti uslišanih. V cerkvi na Brezjah je tudi znano delo kranjskega slikarja Leopolda Lajerja, nedvomno najpomembnejšega poznobaročnega slikarja na Gorenjskem. Z njegovim proučevanjem in raziskovanjem z delom povezanih zgodovinskih dogodkov se je nekaj let ukvarjal doktor umetnostne zgodovine, muzejski svetnik in tudi likovni kritik Damir Globočnik iz Radovljice. Ob dolgoletnem raziskovanju je napisal knjigo z naslovom Marija, pomagaj. Ta knjiga je že njegova 12. po vrsti. Pred nekaj leti sem se pa odločil napisati eno knjigo o tistih likovnih umetninah, pri katerih je veliko ta simbolna komponenta zelo poudarjena. Tja sem mislil vključati tudi Lajerjevo sliko Marije pomaga iz Brezja. In medtem, ko sem začel zbirati gradivo, sem pa hitro ugotovil, no, dejansko, da je to tema, ne, ki si zasluži veliko samostojno publikacijo, namreč toliko neznanih ali pa pozabljenih stvari, detajlov, dogodkov, ne, sem našel, ne, potem, ko se je to nekako postopoma zbiralo in pa odpiralo, no, je pa nastala ta knjiga. Ugotovili so, da je naslikana v kombinirani tehniki, skratka olja in pa tempera barve. Slika je bila sorazmerno dobro ohranjena, le na nekem mestu je prišlo do razpokanja barve. Ugotovili so tudi, da je bil podokvir narejen iz smrekovega lesa. Žeblji, s katerimi so na lesen podokvir pritrdili platno, pa naj bi bili ročno kovani v kropi. Zanimiva so vprašanja, po katerih vzorih je Leopold Lajer naslikal svojo Marijo pomagaj. Tudi tukaj se je odkril marsikaj. Knjiga je zasnovana kot počastitev pomena podobe Marije pomagaj in romarske cerkve na Brezjah v slovenski verski, družbeni in politični zgodovini. Vodi nas tudi skozi zgodovino Božje poti in navdušuje z opisovanjem čudežev, ki so jih bili deležni ljudje, ki so se v molitvi po pomoč obrnili na Marijo pomagaj. Knjiga pa razkriva tudi vpliv, ki so ga Brezje kot romarsko svetišče imela na različna področja naših življenj, na vero, družbo in politiko. Kdor jo bo prebral, bo ugotovil, da je tudi zelo veliko politike tukaj. Ne? Prvič je veliko katoliška stranka nekako uporabljala preditve na Brezjah, da je nagovarjala veliko svojo volilno bazo. Potem je politika seveda tudi to bilo, da so Brezje Nemci med drugo svetovno vojno dejansko izgnali frančiškane, da se je celo Marija pomagaj morala umakniti recimo z Brezje v Ljubljano in pa na Trsat. Politika je recimo tudi po drugi svetovni vojni, kako so se Brezje pač sprva so jih malce ovirali, potem so se pa ponovno vzpostavile kot osrednje Marijino središče slovenske. Knjiga ima kar 432 strani, kolikor je tudi barvnih reprodukcij. Tudi sam sem bil potem presenečen, ko sem dobil veliko pregled, veliko oblikovano besedilo, si nisem predstavljal, da bo toliko, ne, se nabralo zanimivega gradiva, pa še potem sem delal izbor. Teh 400 reprodukcij je dejansko izbor, imel sem jih pa ne dvakrat več, ne, na voljo. No. Pri raziskovanju so ga presenetile nejasnosti glede nastanka slike. Pisci navadno Lajerjevo Marijo predstavljajo skozi legendo. Ta govori o tem, da je Leopold Lajer naslikal sliko iz zaobljube ob svojem umirajočem bratu v zaporu, kamor so ga zaprli Francozi. Slika naj bi nastala leta 1800. Potem, ko pa začneš malce bolj študirati podatke nekaj celo arhivskih virov o tem, kako so Lajerje Francozi zaprli, ne, pa ugotoviš, da to ni bilo leta 1800, ampak da je bil zaprt leta 1810, recimo. No. Pri tem tudi opaža, da zaporna kazen, opisana v legendi, sploh ni bila tako huda. Ta denar, ki ga je ponarejal, je bil tako slabe kvalitete, da noben ga ni mogel nekako prevarati za dalj časa. Ne, in skratka, obsojen je bil za hišni zapor. Tista nesreča, ne, zaradi katere se je pa zaobljubil, je pa dejansko to, da je bil v Kranju leta 14 požar,
potem mu je pogorela hiša in delavnica. Ne. In takrat je izza obljube poslikal freske v kapelju, v Marijini kapeli. V tistem času sta se podatka, da so freske nastale iz obljube iz leta 1814 in da je na Brezjah Lajerjeva milostna podoba Marije Pomagaj nekako prepletla. Med ljudmi se je razširila informacija, da je podoba Marije Pomagaj na Brezjah nastala leta 1814, čeprav je v kapeli stala že leta 1800, 14 let prej. Ampak to je pač oboje nekako držine, legenda nekako povzame dojemanje časa. Ne? Te arhivske podatke pa seveda potrdijo, recimo, da je Lajer res bil v zaporu. Ne? Globočnik pravi, da so mu pri pisanju knjige koristila predvsem dela prejšnjih raziskovalcev podobnih tematik. Njegovi pomočniki pri pisanju so bili vsi tisti, ki so že pred njim pisali o Lajerjevem delu, o Brezjah, o cerkvi, romanih in srečanjih. Pa tisti, ki so opisovali nas razni duhovniki, tudi naši pesniki, recimo, ko so napisali zelo lepe eseje ali pa kakšno pesem o Marije Pomagaj, tudi tega je nekaj v knjigi. Predstavitev knjige Marija Pomagaj na Brezjah je bil prvi letošnji dogodek, ki ga skupaj organizirata Zavod za kulturo Bled in Muzejsko društvo Bled. Kakšne dogodke in katere goste lahko pričakujemo v naslednjih mesecih, pa nam je zaupal predsednik Muzejskega društva Bled, Srečo Vernik. Prvo polovico leta imamo zaokroženo. Ne? Centralna predavanja so povezana z Romanovimi, kjer bomo izvedli 9 predavanj, vsak torek ob 7 v veliki festivalni dvorani. Predava umetnosti zgodovinar Mahorčič iz Ars Longe, odličen predavatelj. Dodali bomo tem 9 predavanjem še eno predavanje povezano z Rusijo, ampak po Romanovih, ne, in bomo ta predavanje kar priključili v ciklus teh predavanj. Ne. Potem pride pa Pen, ne, vsakoleten, dobimo praviloma zelo zanimive goste, ne, in naredimo take lepe pogovore, nekaj gre pa tudi v arhiv, da se vidi, kdo se na Bled pride, se mi zdi, da je to, da se je vredno okrog tega tudi dosti potruditi in to narediti. Ne.